Ja, jaz bom spet se malo vrnil še na vprašanje nazaj, ki se navezuje tudi na Jureta. Jaz bom rekel, ja, res je, da veliko stvari pravzaprav dobivam jaz oziroma odločam jaz, ampak kakorkoli je, na samem začetku so prav, bom rekel, tudi te stvari zelo povezane. Moja, bom rekel, medijska pojavljenost, tudi na izpostavljenost na medmrežju in po medijih doprinašajo, pripomorejo k tem, bom rekel, tudi k zmagam, kajti konec koncev predstavljati velikokrat v glavah in pa seveda v praksi je to nekako, bom rekel, tudi že zasajeno, kajti če imaš boljšo možnost, boljše predstavitve, si takoj nekako stopničko više od ostalih. In tudi to je ena, bom rekel, psihična prednost. Vsekakor je pa prav to medmrežje ena izmed teh, bom rekel, zakulisnih oziroma javnih, bom rekel, soočenj. Kajti veliko stvari se najverjetneje ne bi zgodilo, če ne bi bilo prav Facebooka, Twitterja in se nekako zelo ažurno odzivali na oziroma nekako reagirali na akcije in pa seveda tudi izzivali in bili izvajani. Gotovo to pripomore veliko k temu, da prihaja do spektaklov in pa seveda tudi dvoboj, željenih dvoboj in prav, bom rekel, ta dvoboj mislim, da v veliki meri zaslužen tudi medmreže Twitter, Facebook, katera dva sta tudi med prvimi bila oziroma označevala ta dvoboj in seveda potem se je tudi zgodil. Tlele je bilo v bistvu, če sam dopolnem, da ima absolutno prav to in je pa zanimivo, ne, za ameriški market oziroma ameriški trg je mogoče Twitter ta medij, mogoče bolj primeren, tudi vsi ti boksari so na Twitterju in nekako smo šli tudi s tem namenom s Twitterjem, da je targetira bolj na tuj trg, medtem ko s Facebookom imamo pa bolj stike z domačimi, torej slovenskimi fani. No, ampak predvsem temu je pa absolutno treba izpostaviti eno bistveno stvar, ki se mi zdi najbolj pomembna za komuniciranje. Pač najdeli smo nek ton komuniciranja, ampak če Dejan ne bi bil taka osebnost, karakter in taka, kako bi rekel, pozitivna pojava, človek s pozitivno energijo, vsega tega absolutno ne bi bilo možno. Ne? Tako da naše delo je sam v bistvu neka nadgradnja njegove osebnosti in karakterja. Pa mogoče še vprašanje, ki si prej omenil za razne provokacije. Twitter je zato mogoče idealen medij, ampak jaz dvomam, pa to bo mogoče Dejan sam bolj rekel, da bi se Dejan spuščal na nivo nekih prevelikih vojn na Twitterju, ker mislim, da to ni njegov slog in konec koncev tudi ni njegov vzdevek zastonj Mr. Sympathicus.